najboljši za me. Radio Krka. Turnir je tradicionalen, kako se je skozi leta razvijal in kako je rasla udeležba? Gre za res že 8. izvedbo tega županovega teniškega turnirja. Gre za dobrodelno noto in vsako leto pritegne tam med 20 in 40 igralci, tako da lahko rečemo, da je vedno namen nekako dosežen, tako v smislu športnem, kot seveda v dobrodelnem, ko smo zadnja 4 leta tudi poiskali konkretne osebe, ki jim pomagamo. Kakšen je torej vsakoletni namen tega turnirja? Torej, želimo pomagati posamezniku, ki vemo, da ima posebne potrebe. Ponavadi so to tehnični pripomočki, torej zberemo denar tako preko prijavnin, srečelova in tudi prispevkov sponzorjev. Ta denar pa potem tudi vemo, komu gre in za kater namen. Kakšna je konkurenca? Torej, vsako leto je to zanimiv dogodek, gre za žrebane pare, tako da je nekaj te dinamike v raznovrstnosti zasedb tudi na samem turnirju. No, se obeta zmaga županu? Torej, res letos nastopam po 2 letih, ko sem imel vmes poškodbo, pa vendar mislim, da moje teniško znanje in forma nista taka, da bi konkuriral poprečnim in najboljšim novomeškim igralcem. Kako pa se izbira dobitnik pač te dobrodelne akcije, kako zberete prejemnika sredstev, ki so zbrani na turnirju? Torej, imamo nekaj organizacij z področja socialne in humanitarnosti. Letos je to društvo Polžek, ki je predlagalo študentko Mojco, študentko, ki kljub svoji overenosti, gibalni overenosti, se trudi, da je doštudirala, da se vključuje v normalno življenje, tako kot prostovoljka. Želi si tudi redne zaposlitve in mislim, da s tem, ko ji bomo omogočali še boljše gibanje, torej tudi dodatek njenemu vozičku, da bo imela še več možnosti vključevanja v družbo. Okay, hvala. Cerebralna paraliza je lahko velika uvera v življenju. Kako ste se vi soočili z boleznijo? V bistvu sem jo vzela kot nek izziv, neko priložnost, da še kljub temu, da je težko in po govoricah drugih ne mogoče v tem primeru kaj dosežt, da dokažem nasprotno, ne? Da je vse mogoče, tudi končala sem študij magistra socialnega dela, ker tudi vsak mi je tako rekel, ja, to bo pa zate ful težko, pa naporno, pa ne boš zmogla to dokončati, ampak kljub vsemu mi je uspelo. In tudi vse stvari, ki se jih lotam v življenju, jih gledam iz stališča, da tudi če imam mogoče poti malo težje, na konc komirata je zmaga še toliko slajša. Kaj vam taka pomoč pomeni? Kot je današnji dogodek, teniški turnir, se počutim predvsem veselo in prijetno mi je, ker vidim, da je še vseeno toliko ljudi pripravljenih v dobrodelne namene nameniti nekaj, da mi bo lažje v življenju, da bom bolj svobodna, da bom lahko veliko sveta še videla. Res sem počaščena, da se je dejansko na dogodku toliko ljudi udeležilo. Hvala lepa.